Zdaj, če je ona les, kaj to dejansko pomeni potem v sami hiši? Vem, da imaš ti tudi krasno to opisano v vodniku oziroma priročniku Feng Shui, ki bo išel tudi za naslednje leto, ampak recimo element lesa, kaj to pomeni v hiši? V hiši točno? To pomeni, da imamo veliko več pohištva z vidno leseno strukturo, da imamo več rastlin, da mogoče tudi kakšni zeleni odtenki, cvetlični vzorci, navpične linije. Skratka, vse na tak način mi lahko unesemo z barvami elementa lesa, ki so zelene in pa svetlomodri odtenki vsi, tudi to vzdušje lesa v prostor. Nekdo, ki rabi zelo, zelo veliko lesa, seveda lesena hiša, lesene gradnje, ne, recimo, ali pa gradnja ob gozdu, ob močnem lesu, to je jank les gosta, ne, ne na travniku. Nekdo, ki rabi element vode, tist bo imel bolj valovite linije, pohištvo odprte, zaprte površine, več črne, temno-modre barve, temno-violčne, ne, in pa takšno glasbo za pretok energije, če bo vroče, si bo ventilator pržgal, vse to, kar ustvarja pretok, se to je element vode v stanovanju. Potem element zemlje, recimo, kvadratne oblike zemeljske barve. To so vsi rumeni, oranžni, rjavi odtenki, lončenina, glina, pesek, kamen, opeka. Zdaj so recimo ta trend je, ne, da imamo opečno steno nekje v stanovanju, eden izmed trendov in tako naprej. Na vsak tak način mi unesemo določen element v prostor. In se pravi, če nam manjka elementa ognja, potem bomo rekli Lari, ok, ne, pa če živiš ob gozdu, ampak to pomeni, da moraš imeti veliko več odprtih površin, da prije sončna svetloba v hišo. Kakšen kamin mogoče noter, ali pa lončeno peč, če je oblačno, pržgeš luč, ne čepimo v temi, ne? Tako. S tem si vse pomagamo, da dvignemo vibracijo energije in da prinesemo ta element, da zavibriramo s tem elementom. Ok, se pravi, da se malo zbalansiraš. Kaj pa glede baro, recimo, kako se Lara, kako zgleda tvoja omara v tem smislu? Kaj največkrat zbiraš? V bistvu moja omara je tako barvita, ampak vsak dan Črna pride upoštev. Vse druga probam gor kombinacije različnih barv, ampak na koncu zberem črno, belo, sivo in to mislim, da je to. Te barve. Ja, bela te podpira, to je element kovine, siva te podpira element kovine, črna je pa tista tvoja covna obdobja. Ja. Tako, ne? In v končni fazi, jaz sem tako rekla, ne, tudi v obdobju si vode in psa, pes je jesenski znak, oktobra nastopi mesec psa, to je zemlja, ki ima veliko vode. V obdobju si z jank vodo, v tvojih elementih prevladuje voda, ne, in dejansko ta poriv, ne, tega obdobja se odraža tudi na njenem oblačenju.